Spoštovane gledalke in gledalci vašega kanala, pozdravljeni. Nedeljo za nedeljo si lahko ogledate duhovno misel v kratki oddaji Nova obzorja. Upam, da vam te misli dajo tudi kakšen navdih, da lažje in bolj polno preživite teden, ki prihaja. Seveda ste vabljeni tudi, da se udeležite svete maše ali skupne molitve v naših cerkvah. Prejšnji teden na pepelnično sredo smo vstopili v postni čas, ki nas bo spremljal skoraj 7 tednov, torej vso to drugo polovico zimskega časa. Ja, kar dolgo traja postni čas, a je tudi eden najmočnejših in eden najlepših časov v letu. Prav ste slišali, tudi najlepših. Se sprašujete, zakaj bi bil post lep? Danes smo v cerkvi brali znano svetopisemsko pripoved o Abrahamovem darovanju sina Izaka. Prisluhnimo temu odlomku iz prve Mojzesove knjige tudi tukaj. Tiste dni je Bog preskušal Abrahama. Rekel mu je: Abraham. Odgovoril je: Tukaj sem. Pa je rekel: Vzemi svojega sina, svojega edinca, ki ga ljubiš, Izaka, in pojdi v deželo Morija. Tam ga daruj žgalno daritev na gori, ki ti jo bom pokazal. Prišla sta na kraj, o katerem mu je Bog rekel. Tam je Abraham sezidal oltar in razložil drva. Potem je Abraham stegnil svojo roko in zgrabil nož, da bi zaklal svojega sina. Tedaj mu je zaklical Gospodov angel iz nebes in rekel: Abraham, Abraham. Odgovoril je: Tukaj sem. In je rekel: Ne steguj svoje roke nad dečka in ne stori mu ničesar, kajti zdaj vem, da se bojiš Boga, saj mi nisi odrekel svojega sina, svojega edinca. Abraham je povzdignil oči in pogledal. In glej, za njim je bil oven, ki se je z rogovi zapletel v grmovje. Abraham je torej šel in vzel ovna in ga daroval žgalno daritev na mesto svojega sina. Gospodov angel pa je drugič poklical Abrahama iz nebes in rekel: Prisegel sem pri sebi, govori Gospod, ker si to storil in nisi odrekel svojega sina, svojega edinca, te bom zares obilno blagoslovil in silno namnožil tvoje potomstvo, kakor zvezde na nebu in kakor pesek na morski obali. Tvoji potomci bodo vzeli v posest vrata svojih sovražnikov in s tvojimi potomci se bodo blagoslavljali vsi narodi na zemlji, ker si poslušal moj glas. Kako dramatična pripoved je to. Postavljena je skoraj na začetek svetega pisma, v čas preden se je oblikoval izraelski izvoljeni narod. Torej v čas, ko je Bog izbral Abrahama in ga poklical, da mu je sledil po neznani poti in postal oče izvoljenega ljudstva. Ta prizor je tako znan, da so ga velikokrat naslikali svetovni umetniki, ker je eden od temeljev stare zaveze. Tega Abrahama torej Bog preizkuša in ga prosi, da mu daruje svojega sina. Svojega edinega sina, ki je bil edino upanje, da Božja obljuba ne bo ostala prazna. In vendar Bog prosi, da ga daruje. Kako naj Abraham razume tako nerazumljivo in nesmiselno Božjo prošnjo? A v neizmerni veri in zaupanju v Boga ga vendar ne posluša in se odloči slediti njegovemu klicu, njegovi prošnji in žrtvovati celo tega svojega edinega sina. Grozovito bi lahko rekli, a hkrati ganljivo, kako veliko zaupanje in ljubezen je imel do Boga. Da je bil pripravljen darovati celo, lahko bi rekli, svoje fizično življenje. Saj je sin, ki ga je dobil v pozni starosti, meso njegovega mesa, prihodnost njegove prihodnosti, življenje njegovega življenja. Abraham zaupa, da bo Gospod kljub tej žrtvi
dal novo življenje, na način, ki ga sicer sam ne more razumeti. Kakorkoli obračamo to pripoved, tega dejanja tudi mi ne moremo razumeti. Odločilno razlago nam da šele Bog. V ključnem trenutku poseže v začarano dogajanje in ustavi Abrahama. In besede angela nam razodenejo Božjo najglobljo voljo. Prisluhnimo še enkrat tem besedam. Predvsem pa dodajmo odmev, ki ga imajo v današnjem času. Abraham, Abraham, Iztok, Meta, Tomaš, Veronika, ustavi se. Ne stori hudega temu dečku. Ne vzemi mu življenja. Ne vzemi si življenja. Ne telesnega, ne duhovnega. Življenje je Božje, je sveto in se ga ne dotikaj. Da, dovolil sem, da si šel skozi to preizkušnjo. Morda si celo mislil, da ti jo sam naročam, a bila je preizkušnja. In Abraham, da, dokazal si, da zares ceniš Boga nad vsemi drugimi stvarmi. A zdaj ti povem, jaz, Gospod, vladar nebes in zemlje, da ta preizkušnja ni bila dokončna in da v resnici jaz, Bog, stvarnik vsega vesolja, ljubim življenje in ne želim žrtve, ki ubija življenje, temveč tako, ki daje novo življenje. Zato vzemi drugo žrtveno jagnje, žrtvuj svoje napore, slavi Boga in bodi rodoviten, saj ti obljubljam, da bo iz tebe, iz tvojega edinca, izšel številen narod, kakor zvezde na nebu in kakor pesek na morski obali. V mojih očeh si bogat, že zaradi žrtve, ki si jo naredil. Jaz sem Gospod in lahko to storim. S temi besedami bi lahko povzeli Božje sporočilo, njegovo ljubezen do vsega življenja in vsakega od nas. Ne žrtvujmo življenja, žrtvujmo naše napore, trud in preizkušnje. Tudi to je posebno bogatstvo pred Bogom. In to sporočilo nas lahko danes spremlja v postni čas. Zakaj je torej postni čas lep? Cerkev nas v postnem času vabi k trem držam. To so post, molitev in miloščina. Post kot odrekanje nepotrebnemu preobilju. Molitev kot vedno globlje vstopanje v osebni odnos z Bogom. In miloščina oziroma dobra dela kot konkretno živeta ljubezen do bližnjega. Postni čas je lep zato, ker se vsaj v kakšni stvari osvobodimo od večne navlake in se v resnici osredotočimo na Boga in na večjo ljubezen do bližnjega. Združimo torej svoje moči, kot nas vabi papež Frančišek, in se skupaj odločimo za ponižno in tiho borbo, ki jo bomo bili proti krivicam, z molitvijo, dobrimi deli in postom. Pa veliko uspeha in veselja vam želim.